so zelo. Ali me je strah, tako da bi. Ja, če je res bila na vaši mesto, mene bi tudi bila strah. Ja, tako je. Ne, ni čista. Svakim zelo si. Mene pa se jih boji. O Boga, ja to vidim. Ja, o Boga. Ja. To je o Boga. Ja, če ne bi Boga. Ja, se res je. Vse to so Boga. Dobro, prej bi še tole predam, bi se vam najljepše zahvalil za povabilo. Vedno se je z veseljem odzovem seveda na različne dogodke, različne klube, kar nam največ pomeni pravzaprav to, da vidimo zelo veliko število otrok. Tako da iskrene čestitke seveda vam za vztrajnost in pa vsem vašim tekmovalkam in tekmovalcem za vse uspehe. Pravzaprav šport gradi osebnost, tega se tudi sam zavedam in moram reči svoj športnik je tudi dobra oseba. Vidim, da morate biti tudi zelo inteligentni, že pri malih letih, zato da osvojite vse te poteze, še sam bi se jih težko naučil, ampak potrebno to spoštovati in ceniti. To pomeni seveda, da je potrebno veliko odrekanja, veliko naporov, veliko poguma in vztrajnosti, tako da iskrene čestitke vsem skupaj. Tole seveda za vse vas, za vse ostalo sem vam še tudi posebej pogovoril. Evo, še ne, čestitke. Hvala. Thank you.